Jarovahol je prav posebno zdravilo za zdravljenje oziroma lajšanje žolčnih težav. Največkrat, kot smo že omenili, jih povzročajo žolčni kamni, lahko pa je tudi žolč sam po sebi zelo gost, tako se ne pretaka dovolj hitro in primerno, tako da pri vseh teh težavah rovahol se kaže kot zelo primerno zdravilo. Gre pravzaprav za naravno zdravilo v svojem izvoru, ki pa je dodatno farmacevtsko standardizirano, tako da ima ustrezne učinkovine in dovolj močno deluje. Izpostavil bi predvsem njegove učinke na bodisi redčenje gostega žolča, na ta način lažje tudi prebavimo nekoliko težjo hrano, skratka, če imamo s tem težave, rovahol lahko zelo primeren. Na drugi strani, kar je zelo pomembno, je to zdravilo, ki ga uporabljamo pri žolčnih kolikah, ko imamo tiščoč, tudi boleč občutek zaradi žolčnega napada ali premikanja žolčnih kamnov. Vse te težave seveda potrebujejo neko kombinirano delovanje, če je seveda teh težav veliko. Ali če imamo žolčni napad, ki traja več ur in ne pojenja, seveda se odpravimo takoj po prvo zdravniško pomoč, zato da režejo to težavo, če gre za akutno stanje, ko se morda zatakne žolčni kamen v kakšnem žolčnem izvodilu in tam povzroča zaplete. Rovahol pa je zdravilo tudi v tem primeru na daljše proge, skratka take žolčne krče in težave lepo miri. In njegov tretji učinek, ki je zelo pomemben, pomaga pri lažjemu razpadanju in izločanju žolčnih kamnov, je zdravilo tudi, ki preprečuje njihov prehiter nastanek, tako da kadarkoli imamo težave z žolčem, smo lahko že nekoliko nagnjeni k temu, da bomo imeli težave z žolčnimi kamni in je rovahol lahko zelo, zelo primerno zdravilo v takem primeru. Izpostavil bi še en primer, ki ga včasih pozabljamo, in sicer, ko enkrat že imamo odstranjen žolčnik, običajen ukrep, kadarkoli nam jo ta zagode, bodi si se vname, je poln žolčnih kamnov. Je to danes pravzaprav kar običajen ukrep, torej ta značilna holecistektomija, pa se lahko pojavlja težava z žolčnimi kamni oziroma žolčnimi krči, bom bolj jasen, tudi po taki operaciji. Včasih kar nekaj tednov že zatem, v tem primeru govorimo o tako imenovanem postholecistektomičnem sindromu, kar pomeni, da čutimo še vedno to raztezanje žolčnih izvodil, čutimo občutke tudi po operativnem posegu, ki so podobnim prejšnjim, ali pa imamo te težave šele nekaj let po opravljenem posegu, pa se nam ponovno pojavljajo te težave. V vseh teh primerih je zdravilo rovahol zelo primerno zdravilo, ki ga jemljemo v odmerku bodisi 3-krat dnevno po eno do 2 kapsuli, glede na intenzivnost težav. Farmedika, vaš partner pri zdravju.